Pozdravljeni. Danes bomo obnovili svoje znanje o tem, kaj je to risba, kaj je to slika in kaj je to kip. Vse te, oblike umetniških del smo v razredu že delali pri likovni umetnosti in verjamem, da jih že dobro poznate in ločite med seboj. Ker pa boste, za oceno, izdelali enega od teh likovnih izdelkov, je prav, da malce obnovimo svoje znanje. Risba nastane takrat, kadar rišemo. Rišemo lahko s pomočjo različnih risalnih pripomočkov. Lahko rišemo s svinčnikom, z ogljem, s kredami, z voščenkami, flomastri, z barvicami, v šoli smo risali tudi s tušem in tako dalje. Torej pripomočkov, s katerimi lahko rišemo in ustvarjamo risbo, je več. Vmes smo vam jih tule samo nekaj, naštele oziroma predlagale. Umetnik, ki uporablja oziroma izdeluje risbo, je risar. In risar pri svojem ustvarjanju risbe uporablja točke, ki so lahko večje ali manjše, in pa različne črte, ki so lahko ravne, krive, lomljene, vijugaste. In te črte v bistvu tvorijo neko linijo, ki tvorijo neko obliko. In nam to tudi sporoča, kaj je risar želel narisati. Torej, kadar rišemo, uporabljamo torej pike in različne črte. S tem, ko rišemo črte in pike različno velike, različne oblike in različnih mogoče celo barv, ustvarjamo različna sporočila. Pomembno je pri risanju predvsem to, da ne smemo barvati. Lahko narišemo različno velike oziroma debele črte, lahko narišemo različno velike pike, vendar če želimo neko ploskev oziroma če želimo neki prostor zapolniti, ga ne smemo pobarvati, ampak ga zapolnimo z različnimi, pikami in črtami. Risb oziroma umetniških likovnih izdelkov risb smo mi v šoli izdelali kar nekaj, in bili ste uspešni, ja, smo se veliko o tem pogovarjali. Če pa pri, likovnem izražanju ustvarjamo različne ploskve, to se pravi večje površine, takrat pa rečemo, da slikamo in nastane likovni izdelek slika. Ustvarjamo sliko lahko z različnimi pripomočki. Mi smo uporabljali tempera barve, pa oglje, pa flomastre. Slike smo izdelovali tudi iz različnih koščkov barvnega papirja. Pri tem si lahko pomagamo s čopiči, s prsti, barvnimi trakovi. Pri sliki je pomemben pojem ploskev. To se pravi, da ko mi izberemo neko barvo, z njo ne narišemo samo črte ali samo pike, ampak pobarvamo neko celo polje z neko barvo in ji določimo prostor na likovnem izdelku. Seveda so si lahko te ploskve med seboj različne, različnih velikosti, različnih oblik. Tule, ne, imamo lepo prikazana dva primera slikanja, ko otroci oziroma in umetniki s pomočjo barv in z barvanjem večjih ploskev ustvarjajo likovni izdelek sliko. Na tem primeru so likovno sliko izdelali s pomočjo barvnega papirja,
Takemu likovnemu izdelku se reče kolaž. In vidite, ne, tule so veliko barvno ploskev, ki ponazarja nebo, zapolnili z koščki barvnega papirja. Tule imamo kombinacijo kolaža in slikanja s flomastri in barvami. Pri likovni umetnosti pa smo izdelovali tudi kip. Kipe izdelujemo takrat, kadar kiparimo. In lahko jih izdelujemo iz različnih materialov. Iz kamnov, lesa, iz gline. V šoli smo to delali večinoma iz dasmase ali iz papirja. Lahko bi kipe izdelovali iz kovine, iz plastike. Iz plastike, če se spomnite, smo delali tiste kipe snežakov. In kip ponavadi predstavlja neko živo bitje ali predmet. Pri kipu se vedno pogovarjamo o višini kipa, o širini in dolžini kipa, kajti kip lahko postavimo v nek prostor. Tisti, ki dela kip, mu rečemo, da je kipar. Lahko izdelamo prosto stoječi kip, kar pomeni, da lahko ta kip sam stoji na nekem prostoru in se lahko sprehodimo okrog in okrog in ga vidimo iz različnih strani, iz različnih zornih kotov. Lahko pa izdelamo reliefni kip, ko nanizamo neke delčke, ki so malce večji, na neko ploskev in ti delčki, ki smo jih nanesli na neko ploskev, tvorijo v bistvu kip. Razlika je samo v tem, da tega kipa ne moreš z vseh strani videti enako, ne. Se pravi, zadaj je ravna ploskev, se pravi, samo od tule od ospredaj se lahko lepo opazuje ta kip. Tule imamo še en primer prostostoječih kipov in tule je primer reliefa. Tule so primeri kipov iz papirja, iz odpadne plastike. Pa smo že pri likovni nalogi tega tedna. Ta teden je tvoja naloga, da izdelaš likovni izdelek glede na skladbo, ki jo boš poslušal pri glasbeni umetnosti. Tista skladba ti bo neko sporočilo dala, tista skladba ti bo prikazala neke podobe, neko dogajanje, nek prostor in ti boš to, kar boš v tej skladbi prepoznal, prenesel v likovni izdelek. Sam se odločiš, ali boš izdelal risbo ali sliko ali kip. Sam se odločiš tudi, iz česa boš in na kakšen način boš to izdelal. Če se spomnimo, ne, smo rekli, rišemo lahko z različnimi, s svinčniki, barvicami, voščenkami, flomastri. Slikamo lahko z barvnim papirjem, s tempera barvicami, z voščenkami. Kiparimo lahko s papirja, plastike, lesa, kovine. V glavnem, možnosti tu je veliko in sam razmisli in izberi, iz česa boš likovni izdelek izdelal in na kakšen način. Za izdelavo likovnega izdelka imaš cel teden. Do naslednje srede. Prosi pa potem starše, da tvoj izdelek fotografirajo in ga pošljejo na elektronski naslov učiteljice. V sredo in v četrtek se bomo potem dobili na individualnem Zoom srečanju, kjer mi boš predstavil svoj likovni izdelek. Povedal boš, kaj si izdelal, na kakšen način, katere materiale in orodja si uporabil. Jaz pa ti bom podala opisno oceno. Verjamem, da bo vse vaše izdelke veselje pogledati.
in z učiteljico Tanjo jih že komaj čakava.